Danes v Pomurskem dnevniku, v lokalu pretepli župana. Jevšek in Žida na tradicionalnem zajtrku. Prometna nesreča pred policijo. Nasproti Dore Tibor Šimonka. Vreme jutri oblačno in deževno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. V občini Črenšovci te dni odmeva nedeljski dogodek, ko naj bi najmanj 3 ali 4 Romi grobo pretepli in poškodovali tamkajšnjega župana. Po naših informacijah so 4 Romi v nedeljo zvečer v lokalu v Odrancih grobo pretepli in poškodovali Antona Trnarja. 55-letni župan pravi, da ni ranjen le po glavi in telesu, temveč tudi v srce. Občani so prestrašeni in zgroženi, nihče se ne želi izpostaviti, saj se bojijo za svojo varnost in varnost svojih družin, a so prepričani, da to vrstna dejanja škodujejo predvsem Romom samim. Kot se spominja župan, so udarci leteli po glavi in trupu. Napad je bil nepričakovan in nenaden. Saj se dejansko nisem mogel braniti, šlo je za direkten udarec, toliko sem verjetno po nekaj sekundah, ne vem, na tajmstvu prišel k sebi, da sem videl, da so zobovje polomljeni. Takrat sem tudi čim hitreje poskušal zapustiti in se tudi zapustil lokal, se sedel v avto. Še enkrat videl praktično, kaj se je zgodilo. Skupil je tudi gost lokala, ki je župana poskušal braniti. Ko je prispela policija, so napadalci že zbežali, a župan jih je prepoznal. Šlo je za domačine, Rome. Tamkajšnja romska skupnost je pretresena, njihov poglavar nas pričaka v solzah. Glejte, župan je meni, lahko rečem, oče mi, lahko rečem kot oče. Rajši, če bi mene utepli, bi jaz bolj zdržal ven kot pa. Sedaj pač, to je tako, da ne vem, meni je želel žal, da se je to moralo glih zdaj tukaj zgoditi, ker smo naselje tako na visoko zdignuli. To je bil propad najprej ta zemlja. Zdaj smo zdigli na najvišji nivo in zdaj pa je se vrgla črna luč na vse. To meče črno luč na vse, želijo pojasnilo, zato napadalca po naselju iščejo že več dni. Ne vem, kaj na obe strani bilo. Ne vem. Jaz sem bil 8 let tudi svetnik, pa še zdaj živim, delamo na občino, pa se nikoli mi nič slabega ni naredil. Tudi jaz nisem. Ne vem, pa kaj je bilo zdaj tu, kaj se je dogajalo, zakaj se je to šlo, ne vem to nič, tako da resno obžalujem jaz to vse skupaj in meni je zelo krivo. A tudi župan vzroka za napad ne pozna. Prepogosto smo tarča groženj, ki so sicer verbalne narave. Bodi si tu v pisarni, bodi si na cesti, bodi si doma, bodi si po noči po telefonu, ampak verbalne stvari enkrat jemlješ tako bolj z distance, ko pa pride do fizičnega napada, potem se pa zavedaš, da je prepogosto vse to, kar si delal ali pa kar je delala lokalna skupnost, na segmentu nekega sožitja med večinsko populacijo in romsko populacijo, na nek način boj mlinov z vetrom. Toda šele po fizičnem napadu se zaveš svoje majhnosti. Dogodek policija še preiskuje. Zoper kršitelja bo podana kazenska ovadba zaradi kaznivega dejanja. Policisti pa v zadevi še zbiramo obvestila. Storilci pa so med tem na prostosti, grozi jim denarna kazen in do 1 leta zapora. V šolah, vrtcih in številnih podjetjih ter drugih institucijah so bile, ko Slovenija obeležuje dan slovenske hrane, na mizi jedi tradicionalnega slovenskega zajtrka. Sestavljajo ga slovenski kruh, mleko, maslo, med in jabolka, s čimer želijo pristojni širiti zavedanje o pomenu zdrave in lokalne hrane. Tradicionalni slovenski zajtrk in dan slovenske hrane obeležujemo vsak 3. petek v novembru. Letos poteka že 6. leto zapored in je v tem času prerasel v dan slovenske hrane, ki ga obeležujemo 5.
Tradicionalni slovenski zajtrk je sicer nastal iz medenega zajtrka, ki ga je pred točno 10 leti prvič pripravila Čebelarska zveza Slovenije. Pristojne institucije želijo s to akcijo predvsem otroke spodbuditi k zdravi prehrani in uživanju lokalne hrane. Leto se projektu poleg ministrstev za kmetijstvo, izobraževanje in zdravje pridružujejo tudi kulturno ministrstvo. Kmetijski minister Dejan Židan in župan mestne občine Mursko Sobota Aleksander Jevšek sta se pridružila šolarjem na drugi osnovni šoli v Murski Soboti, kjer sta oba izpostavila pomembnost zajtrkovanja in lokalne hrane. Policisti so voznika osebnega vozila iskali po središču mesta. Ena oseba je bila odpeljana v bolnišnico. To so posledice včerajšnje prometne nesreče. Včeraj okoli 6:00 zvečer je v križišču med Gregorčičevo in ulico arhitekta Novaka pred stavbo policijske postaje Murska Sobota prišlo do prometne nesreče, v kateri sta bili udeleženi dve osebni vozili. Voznik je po nesreči peš pobegnil z prizorišča, policisti pa so ga iskali po središču mesta. Po približno pol ure se je vrnil na prizorišče prometne nesreče in se predal policistom. Neuradno naj bi šlo za mlajšega moškega iz Melincev. V prometni nesreči je bila poškodovana udeleženka, ki so jo reševalci odpeljali v splošno bolnišnico Murska Sobota. Na prizorišču nesreče so bili tudi gasilci PGD Murska Sobota, ki so poskrbeli za varovanje in čiščenje nevarnih tekočin. V studiju TV Ideja je Marjan Dora tokrat gostil Tiborja Šimonko, predsednika uprave Perutnine Ptuj. Rojen Lendavčan je z Doro spregovoril o svojih raznolikih izkušnjah v gospodarstvu, slovenski industriji jekla, pa tudi o svojem športnem udejstvovanju v preteklosti in danes. Dobro, v tistem času, kar se tiče... Mladinski prvak slovenski. Zdaj lahko rečem, odkar smo samostojna država. Ne? Državni prvak. V vseh kategorijah državni prvak. Tako, razen članske. Razen članske posamične. Drugače pa v vseh kategorijah državni prvak. Bil sem takrat v mladinski reprezentanci jugoslovanski. To je bilo nekako, pa ta preskok iz mladinske v člansko ni čisto ratov. Je pa tudi res, da tudi sam nisem verjel, da je z namiznim tenisom moč živeti. Razkril je tudi trenutno stanje v Perutnini Ptuj in aktualne trende perutninske industrije. Delil pa je še nekaj utrinkov iz svojega zasebnega življenja. Oddaja Dora nedeljski pogovori v nedeljo 20. novembra ob 18. s ponovitvijo ob 22. Pred nami je zadnji krog jesenskega dela prvenstva v 3. slovenski nogometni ligi Vzhod. Nafta je na kljub kiksu v Polani na prvem mestu. Beltinci in Mura pa sta ji tik za petami. Prvo srečanje zadnjega kroga bo odigrano že v soboto, ko bo Ljutomer na domačem igrišču gostil vodilno Nafto. Beltinci, ki so v prejšnjem krogu zamudili priložnost, da dohitijo Nafto, odhajajo v Polano. Grad, ki je v zadnjih dveh krogih s dvema zmagama dodobra popravil svoj točkovni izkupiček, bo v zadnjem krogu jesenskega dela pred zelo zahtevno preizkušnjo. V gostemu namreč prihaja Mura. Odranci bodo rane po domačem porazu proti Muri celili proti Hotizi. Eden zanimivejših obračunov tega kroga se obeta v Martjancih, kjer Čarda gosti Tromejnik. V Rakičanu se bodo domačini pomerili s Turniščem, v Križevcih pa bodo gledalci videli obračun med domačo ekipo in Bogojino. Spletni medij sobotainfo.com poroča, da so v soboški bolnišnici zaradi stavke odpovedali že kar nekaj operacij. Več si preberite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo oblačno in deževno, pihal bo krepljen južni veter ob morju jugo. Več o vremenu čez vikend pa v nadaljevanju.
Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 14 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko, Lendavi in Radencih namerili 13 stopinj, v Murski Soboti pa stopinjo več. Jutri bo oblačno in deževno. Pihal bo okrepljen južni veter ob morju jugo. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 9 stopinj Celzija, dnevne pa se bodo povzpele do prijetnih 15. V noči na nedeljo bo dež v večjem delu države postopno ponehal. V nedeljo bo v vzhodni polovici države po večini suho, na zahodu pa bo ponekod še možen rahel dež. Še bo pihal jugozahodnik. V ponedeljek bo na vzhodu delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno. V vzhodni polovici Slovenije bo občasno deževalo. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 5 in 8 stopinjami, dnevne pa med 15 in 17. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran www.tvideja.si. Nasvidenje.